svetnice, svetniki, predlagam, da začenjamo z 20. redno sejo, še zadnjo redno sejo pred zasluženimi poletnimi počitnicami. Seveda, en lep pozdrav vsem, lep pozdrav tudi novinarju, poročevalcu, ostalim prisotnim, da pa ugotovimo, če smo sklepčni, vas prosil, da s pritiskom na gumb potrdite svojo prisotnost. Za današnjo sejo so se upravičili gospa Lakoše, gospa Bošnik in pa gospod Rigelnik. Torej bi nas moglo biti 22, pa manjkajo še eden. Ne? Ja, torej 21 prisotnih. Ugotavljamo, da smo sklepčni. Gremo na zapisnik 19. redne seje. Bi rad kdo na samo vsebino zapisnika kaj dodal? Če ne, bi prosil, da o njem glasujete, ga potrdite. Soglasno potrjen. Predlagam pa naslednji dnevni red in sicer pod točko številka 1 predlog celostne prometne strategije Koroške, pod točko številka 2 predlog dokumenta identifikacije investicijskega projekta odprava posledic škode na cestah po neurju in poplavah 4. avgusta 2023 redni program, pod točko 3 predlog dokumenta in identifikacije investicijskega projekta odprava posledic škode na plazovih 4. avgust 2023 isto redni program, pod točko 4 predlog DIPA odprava posledic škode na gozdnih cestah po neurju in poplavah 4. avgusta 2023, pod točko 5 predlog DIPA središče skupnosti Podgorja, pod točko 6 predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec v letu 2024, to je prvi rebalans, pod točko 7 predlog odloka o občinskih cestah v mestni občini Slovenj Gradec, pod točko 8 predlog pravilnika o denarnih nagradah mestne občine Slovenj Gradec športnikom za izjemne športne dosežke, pod točko 9 osnutek pravilnika o subvencioniranju stroškov prevoza pitne vode v mestni občini Slovenj Gradec, predlagamo obravnavo po skrajšanem postopku, pod točko 10 predlog cene socialne oskrbe na domu v mestni občini Slovenj Gradec, pod točko 11 predlogi sklepov komisije za podelitev občinskih priznanj, pod točko 12 pobude in vprašanja svetnic in svetnikov, pod točko 13 premožensko pravne zadeve, ki pa je iz javnosti izključena. Bi na predlagan dnevni red kdo rad razpravljal? Ni? Potem prosim, če o njem glasujete. Prisotnih. S tem je dnevni red potrjen. Predlagam, da gremo na prvo točko. To je predlog celostne prometne strategije. Pa bi prosil magistra Zajca, predstavnika RRA Koroške, tudi pisca strategije, da nam jo predstavi. Prosim. Hvala. Mikrofon še. Hvala županu, spoštovane in spoštovani, pozdravljeni. Na Regionalni razvojni agenciji za Koroško regijo sedaj že dobro desetletje poskušamo na področju urejanja prometa, dostopnosti pogledati malo bolj celovito na Koroško, na regijo kot tako. Če smo začeli na eni strani na tisti ravnih, čisto kako bi rekel, ukrepov, se pravi nekih konkretnih stvari v prostoru, kjer smo predvsem na področju vzpostavljanja državnega kolesarskega omrežja postali nekakšen koordinator med posameznimi koroškimi občinami, združevanjem njih in pa državo na drugi strani, se pravi Direkcijo za infrastrukturo in pa pristojnimi ministrstvi, smo nekako skozi to zgodbo potem stopili tudi na področje javnega potniškega prometa. Štrektna, Dravska kolesarska pot, štrektna bus, to so stvari, ki nas veseli, da so v nekem širšem prostoru prepoznane in pa poznane. Smo pa na ta način, ko bolj pogosto smo v kontaktu tudi z državnimi institucijami, nekako vstopili tudi v to polje bolj strateškega načrtovanja, kolikor seveda v Sloveniji z nekimi omejitvami to je mogoče. Tako se mi iščemo različne finančne vere, da izvajamo stvari, ki jih, in v enem izmed njih, tako imenovanem LIKE mehanizmu, smo skupaj z Urbanističnim inštitutom sedaj v letu 2019
poizkušali, kaj bi pomenilo, če tak strateški pristop pri prometu dostopnosti poskušamo narediti tudi na ravni razvojne regije. Takrat sta Koroška kot regija in pa območje Julijskih Alp, ki nekako presega te meje, bili izbrani za pilotno območje. Potem pa so stvari šle v to smer, vsi vemo, kaj se je v letih 2020 dogajalo z epidemijo, ampak ne glede na to je stvar dobila nenadejano nek dodaten zagon, ker je v letu 2022 potem država sprejela poseben zakon, tako imenovan zakon o celostnem prometnem načrtovanju, ki to strateško raven urejuje v treh ravneh. Poznana vam je ta občinska raven, kjer je mestna občina ena izmed tistih, ki je v letu 2017 sprejela celostno prometno strategijo, kar je odprlo vrata do kar nekaj kohezijskih sredstev za te namene, ki so bili ukrepi izvedeni na območju mestne občine, regijsko raven in pa državno raven. No in kot regijsko raven smo mi potem z nekim drugim finančnim verom dokončali ta dokument v skladu z zakonom. Izvedena je bila presoja kakovosti, kar tudi zakon predvideva. Presojo je plačalo pristojno ministrstvo za okolje, podnebje in pa energijo. Kar se tiče pa samega postopka sprejetja, je pa tako, da je potrebno potrditev pristojnega ministra, na kar trenutno čakamo, glede na to, da je presoja kakovosti bila zaključena, je to samo še formalni postopek, in pa sprejetje na občinskih svetih vseh 12 koroških občin. Tako nekako v tem predpoletnem času izvajamo ta krog, bili smo na dveh vaših odborih, dobra polovica koroških občin je ta predlog potrdila, danes pa nekako je dokument tudi pri vas. Zdaj, v tem uvodnem delu bi jaz tukaj končal in zaključil, seveda za vsa vsebinska vprašanja in dodatne pojasnila pa sem na voljo. Hvala lepa. Preden odprem razpravo, bi prosil še za mnenje Sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, dr. Peter Pungartnik, predsednik sveta. Župan, hvala za besedo, spoštovani svetnike, svetnici, ostali prisotni, lep pozdrav. Je Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu pri mestni občini Slovenj Gradec na sestanku seznanil s predlogom celostne prometne strategije Koroške. Izrekli smo pohvala, da je pripravljena kvalitetno in da je to dokument, ki je na podlagi dobrih izkušenj občinskih strategij skuša prometno načrtovanje prenesti in prilagoditi tudi na lokalno raven načrtovanja. Podrobneje smo se seznanili tudi s podanimi pripombami in odzivom na poročilo. Pripombe, ki jih je podala mestna občina Slovenj Gradec, smo podprli. Posebej smo izpostavili izgradnjo železniškega tira od Otiškega vrha do Slovenj Gradca in pomen letališča Slovenj Gradec. Ob dejstvu, da je sprejetje strategija pogoj za prijavo na različne javne razpise, je ta dokument nujno potrebno obravnavati in tudi potrditi. Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu podpira predlog celostne prometne strategije Koroške in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlaga, da jo sprejme. Hvala, pa prosim še za mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe, predsednik odbora gospod Gregor Rej. Hvala lepa, lep pozdrav vsem skup. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo na sestanku obravnavali predlog celostne prometne strategije Koroške. Seznanili smo se tudi z vsemi pripombami, ki jih je podala mestna občina Slovenj Gradec in z odgovori na te pripombe. Tudi mi smo še posebej izpostavili in podprli ponovno izgradnjo železniške proge v Otiški vrh poslovna cona Pameče. V takem dolgoročnem strateškem dokumentu si moramo upati razmišljati tudi o takšnih kratkoročno sicer težje uresničljivih projektih, ki pa bodo na malo daljši rok morda le bolj aktualni in izvedljivi. Predlog celostne prometne strategije Koroške smo podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da je sprejme. Hvala. Hvala. Bi odprl razpravo, bi rad kdo na samo vsebino, ki je razpravljal, oziroma pripravljavca, karkoli vprašal. Ni? Vprašanj? Vse jasno zapisano? Je, gospod Smolar. Pozdravljeni še v mojem imenu. Pogledal sem si strategijo, pa se mi zdi v redu napisana, pa fajn pripravljena, tako da bi se zahvalil poročevalcu, ampak imam pa tu eno vprašanje.
ko govorimo o strategiji, smo zadnjič imeli tudi razgrnitev hitre ceste, pa je tudi ta vključena v to strategijo. Zdaj smo imeli pa predstavitev iz Slovengradca do Dravograda poti, pa glede na to, da je 12.7. zadnji rok za oddajo pripomb pa pobud, me pa zanima stališče mestne občine glede določenih odsekov, kak je s tem predvsem Šmartno, pa Legenski vkop, pa pumpa v Troblah, ko je predvidena. A bo mestna občina glede tega, kakaj stališča zavzela? Pa če bomo tudi na mestnem svetu to diskutirali, ali bo pač te roki mimo šli na to. Pa glede, še nekaj, glede kolesarskih poti, podpiram peš hojo, pa kolesarjenje, pa javni potniški promet, pa da bi se čim bolj zmanjšal osebni promet z avtomobili, ampak imam pa en predlog tule, a bi se lahko mogoče natržil v samo strategijo vključilo tudi neko, kako bi se izrazil, poenotenje arhitekturnih značilnosti na kolesarski poti. Naprimer, če se kolesar pele iz Avstrije proti Velenju, da bi bile tiste arhitekturne značilnosti približno enake. Ne? Zdaj pa nekje se vozi čez betonske mostove, nekje se vozi čez železne konstrukcijske mostove. Tu pri nas naj bi se čez lesene, pa trenutno ne more, zaradi tega, ko so tako neuporabni. Pa me zanima, če bi se mogoče lahko v strategijo to vključilo, da bi bilo to neka uniforma oziroma da bi približno isto bili zgrajeni pa zgledali, da bi predstavljali celotno regijo kot tako, ti mostovi ali pa ta infrastruktura. Hvala. Hvala za razpravo, moči odgovor. Še pa jaz podal okrog avtoceste. Ja, potem se jaz navezim na to drugo vprašanje. Kar se tega tiče, lahko omenim, da sta dva ukrepa, ki vsak po svoje naslavljata to tematiko, ki ste jo izpostavili. In sicer stebro hoja in kolesarjenje imamo en ukrep, ki govori o vključevanju državnega kolesarskega omrežja v zeleni sistem regije. To je nekaj, kar se da seveda prepoznati tudi v tem, kar ste vi omenili, se pravi ureditev raznih urbane opreme na točkah, ki so pomembne kot take. In pa drug ukrep, razvoj in promocija turističnih proizvodov, ki vključuje kolesarjenje in ali hojo. Tu mogoče samo toliko omenim, da obstaja delovna skupina za Štrekno, ki vključuje vse tri koroške občine, Dravograd, mestno občino Slovengradec, Mislinjo in pa mestno občino Velenje, ki jo koordiniramo pri nas na RRA Koroška in ki med drugim naslavlja tudi te tematike, ki ste vi vzpostavljate. Tako da posamezni korake v to smer so že narejeni. Pri odseku med Doličem in pa Velenjem, ki je bil zgrajen, če boste videli tista tri počivališča, ki so opremljena, so enotno opremljena z urbano opremo, nekako po arhitekturni predlogi sodelavca Aleša Ruprehta. In to je nek za začetek, ki si ga želimo tudi nadaljevati. Hvala. Hvala. Ja, kar se tiče pripomb na državni prostorski načrt, ki je trenutno razgrjen, mestna občina absolutno bo podala določene pripombe oziroma svoja stališča glede na ta viden dokument. Moram reči, no, da tudi kar neki občanov se obrača na nas, seveda ima možnost vsakdo, da poda. Usklajujemo tudi z vaško skupnostjo ta predlog, kar se tiče te bencinske črpalke v Pamečah in pa še druge aktivnosti, teda ko bomo imeli dokončno oblikovanje svoje stališče, absolutno mestna občina bo poslala, to je pa 12.7. Tako da pripravljamo pa zapisujemo pripombe, bo jih pa kar nekaj. V redu, če ni več nobene razprave, jaz bi še edin to dodal, no, da gledam to, da je pred vami gradivo za celostno prometno strategijo Koroške regije, bo tudi mestna občina pristopila k svoji lokalni občinski prometni strategiji in tudi predlagam, no, da boste sprejeli še en dodaten sklep poleg tega, da sprejmete to, da se seznanite z namenom pristopa k občinski strategiji tudi naše same lokalne skupnosti. Torej predlagam, da glasujemo v naslednjih dveh sklepih in sicer predlog sklepa številka 1. Ne dela. Prosim, ja. Dela, evo. Mikrofon. Ja, imam vprašanje, lepo pozdrav sem. Zakaj ni vključena potencijalna južna obvoznica v prometno strategijo? Ja, z istega namena, zakaj ne piše tudi, ravnska obvoznica, pa ne piše tudi nedravograjska obvoznica. Zato, ker to gre za nek regijski dokument, ta ukrep pa gotovo se da prepoznati
skozi opis, kot recimo med motornim prometom, v dostopnosti je ukrep vzdrževanje, prenova in gradnja državnih cest v skladu z akcijskim načrtom Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo. Naj tudi dodam, da mestna občina je podala pripombo, da se umesti tudi navedba gradnja, pri tem so imeli samo vzdržanje in prenova, tako da, kar se nas tiče, je s tem pravzaprav stvar pokrita. Vse državne ceste kot take seveda so zavedene, ni pa na nas, da posegamo v pristojnost bodi si države na eni strani, bodi si lokalne skupnosti kot take. Tako da, kar se nas tiče, je to zavedeno. Ja, hvala. Predlagam, da glasujemo in sicer Mestni svet Mestne občine Slovenjgrade se seznani in sprejme predlog celostne prometne strategije Koroške regije. Predloženem besedilu, prosim, če glasujete. 22 prisotnih, 22 za. Predlog sklepa številka 2, Mestni svet Mestne občine Slovenjgrade se na seji dne 16.6.24 seznanil z namenom in cilji priprave in izvajanje občinske celostne prometne strategije Mestne občine Slovenjgradec. Prosim še za glasovanje o tem sklepu. 22 za, soglasno potrjeno. S tem je prva točka zaključena. Hvala poročevalcu. Gremo na točko številka 2, pa bi prosil gospoda Sagmajstra, vodja oddelka, za vodno obrazložitev. Točka pa je predlog dokumenta identifikacije investicijskega projekta odprava posledic škode na cestah po neurju in poplavah 4. augusta 2023, redni program. Prosim. Hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav vsem. Kot veste, so dokumenti identifikacije investicijskih projektov oziroma druga investicijska dokumentacija pogoj za to, da se lahko pripravijo načrti razvojnih programov, ki so sestavni del proračuna oziroma rebalansa. In prve tri točke, o katerih, torej druga, tretja in četrta, o katerih bomo zelo kakšno spregovorili, so namenjeni prav temu. Namreč v okviru rebalansa smo vključili redni program sanacije po poplavah 4. augusta 2023 in sicer za ceste, za plazove. Že v samem osnutku smo pa lahko našli tudi novo postavko, ki se nanašala na sanacijo gozdnih cest. Vlada je namreč sprejela dne 16. maja sanacijski program v okviru rednega programa sanacije. Če smo ob prejemu oziroma pred prejemom avansa za odpravo posledic, ki smo ga, kot veste, prejeli lanskega oktobra, govorili o predhodnem programu, kjer je šlo za neke izjemne in lahko rečemo inovativne prijeme vlade, ki so nam omogočili, da smo se lotili sanacije, pa zdaj prehajamo na nekako, lahko rečemo temu, bolj dolgotrajno in redno sanacijo. Kako bo ta sanacija točno potekala, kakšna bo vsebina, zaenkrat še ne vemo. Vsekakor jo pa vključujemo v osnutek, oziroma pardon, predlog rebalansa, zato, da se bomo te sanacije lahko lotili. Kot veste, če nimamo zagotovljenih sredstev v proračunu, bodi si v obliki proračunske postavke, bodi si v obliki načrta razvojnih programov, ki opredeljuje dinamiko v večletni izvedbi, ali pa obojega, kakršen o tem primeru govorimo pravkar, potem seveda ne moremo pristopiti k izbiri izvajalcev, ne moremo pristopiti k podpisu pogodb in ne moremo pristopiti k sanaciji. Skratka, pogoj za sanacijo je proračunska postavka oziroma NRP. Pogoj za eno in drugo pa je DIP. In pri tej točki obravnavamo DIP, ki skupaj predvidoma ocenjuje vrednost sanacije cest po rednem programu v višini 20 milijonov 996 tisoč evrov, od tega 6 milijonov in 16 tisoč evrov v letu 2024. Vsebina
zaenkrat še ni povsem znana, katere ceste se bodo točno obnavljale in sanirale po tem programu, zaenkrat še ne vemo natančno, ker pa mora biti DIP potrjen, predno obravnavamo predlog rebalansa, smo pripravili oziroma so kolegi pripravili en splošen DIP, ki pač omogoča sprejem vseh potrebnih dokumentov, načrtov razvojnih programov in samega rebalansa. Isto velja potem tudi za plazove in isto velja tudi za gozdne ceste, ker gre sicer za specifiko, kateri morda nekoliko kasneje. Skratka, zaenkrat, če ne govorimo o vsebini, ampak gremo samo za govorimo o formalnih pogojih za to, da lahko sprejmemo tudi rebalans. Hvala lepa. Hvala. Mogoče še samo en dodatek, zakaj še ne vemo, katere ceste so, ker še niti ne vemo, katere bodo prioritetno sprojektirane, katere bodo prioritetno potrjene strani državno-tehnične pisarne in katere bodo prioritetno dobile tudi kljukico na državi kot prioriteta v rednem programu. Zato je danes težko reči, katera bo, točno pa vemo, katere pa so tiste ceste, ki bodo vključene v redni program in katere so tiste ceste, ki bodo vključene in ki so vključene v predhodni program. Hvala Darko, pa bi prosil najprej še za mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolje in gospodarske javne službe, gospod Gregor Rej, mnenje. Hvala lepa. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo na sestanku obravnavali predlog dokumenta in identifikacije investicijskega projekta odprava posledic škode na cestah po neurju in poplavah 4. avgusta 2023, redni program. Predlog dokumenta smo podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga v predloženem besedilu sprejme. Hvala. Hvala, se pravi DIP ceste. Podpiram razpravo, bi na vsebino DIP-a kdo razpravljal. Ni razprave, pa bi prosil, da predlagani DIP, ki je v gradivo, potrdite oziroma glasujete v njem. prisotnih 22 za, točka številka 3 pa je DIP plazovi. Zdaj je treba posod, obrazložitev je ista, kot je identična, se pravi, gre za tri različne, ker imamo tudi tri različne redne programe, eni so ceste, eni so plazovi, eni so pa gozdne ceste, ene so pa lokalne ceste in da ne bomo zdaj še enkrat isto obravnavali, bi mogoče tudi kar naprej prosil za mnenje odbora za gospodarstvo, oziroma je tudi pri tretjem enako mnenje? Tudi pri tem DIP-u je popolnoma enako mnenje in predlagamo mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec, da ga v predloženem besedilu sprejme. Hvala. Pa bi tu jaz tudi odprl razpravo, če bi kdo razpravljal o DIP-u plazovi. Ni potrebe, pa bi prosil, da tudi ta DIP potrdite. prisotnih 22 za in pa še četrti DIP, to pa so gozdne ceste. Obrazložitev enaka, mnenje je enako. Mnenje tudi pri tej točki je enako in predlagam. Hvala, odpiram razpravo. Je ni, glasovanje. prisotnih 21 od 22 za, s tem je tudi ta DIP potrjen, točka številka 5 pa je DIP središče skupnosti Podgore. To bi pa prosil vseeno še za vsebinsko obrazložitev, gospod Sagmajster, prosim. Takole, no, ta DIP je pa nekoliko drugačen. Ne? Gre za projekt, ki ga namerava mestno občina Slovenj Gradec kot vodilni partner prijaviti na prvi javni poziv projektnih predlogov v okviru izvajanja strategije lokalnega razvoja območja LAS MDD 2027. Gre torej za projekt, ki je sofinanciran iz Evropskega sklada za regionalni razvoj in celoten postopek prijave in potem realizacije projekta se seveda začne prav z postopkom, o katerem, ki ga obravnavamo zdaj, torej s prejetjem DIP-a. Središče skupnosti Podgorja je naziv projekta, gre za obnovo kulturnega doma
Vemo, da je kulturni dom v Podgorju že dolga desetletja dejansko središče skupnosti v tem kraju, da se je nekoč gradil udarniško, da je pred nekaj leti v svoje upravljanje izpod okrilja kulturnega društva Podgorje prevzela mestna občina Slovenj Gradec in ga podelila upravljanje javnemu zavodu Kulturni dom Slovenj Gradec. Zakaj je prišel do tega prevzema? Zato, ker smo bili to dolžni storiti v okviru ZUJIK-a, torej Zakona o uresničevanju javnega interesa v kulturi, kjer je dejansko občina tista, ki upravlja oziroma ki je lastnik projektov kulturne infrastrukture in ne more biti po tem zakonu lastnik pač neko kulturno društvo, ne glede na to, koliko, kako dolgo je to počelo v preteklosti ali koliko je prispevalo k sami izgradnji tega doma. Seveda, ob prevzemu doma, kulturno društvo Podgorje ni bilo potem v naslednjih letih prav nič prikrajšeno glede same uporabe tega doma. Šlo je samo za formalno pravno dejstvo, kdo je lastnik in kdo z njim upravlja. Še več, kulturno društvo je bilo potem rešeno določenih problemov v zvezi z financiranjem doma, v zvezi z problematiko nabave oziroma plačevanja obratovalnih stroškov, ker je to nase prevzela občina oziroma Kulturni dom Slovenj Gradec. Seveda je v zvezi s Kulturnim domom Podgorje potrebno omeniti tudi to, da ga je v zadnjih letih, lahko rečemo, tudi nekako posvojil Koroški deželni teater, ki mu je vdihnil novo vsebino, ki ga je celo postavil na zemljevid Slovenije v zvezi s kulturnimi prireditvami oziroma amaterskimi gledališči, na kar lahko rečemo, da smo tudi zelo ponosni. Manj smo pa ponosni v zvezi z stanjem tega doma, ker se pač v minulih desetletjih kaj dost van ni vlagala, ne, lahko rečemo, da je nek tipičen kulturni dom v enem manjšem kraju, tam nekje iz konca 60-ih, začetka 70-ih leta, ne, in tudi sama oprema in notranjost pač nekako odseva duh tistega časa. Ne. Zato je skrajni čas, da mestna občina Slovenj Gradec pokaže, da se zaveda pomena tega doma tudi z njegovo obnovo. In projekt v okviru LASA je zares enkratna priložnost, da ta dom obnovimo z evropskimi sredstvi. Menimo, da bo po obnovi ta dom v ponos vsem nam, krajanom Podgorja, vsem, ki ga uporabljajo, ne le v okviru njegovih vsebin oziroma vsebin, ki se tam dogajajo, pač pa tudi same notranje in delno tudi zunanje podobe. 80% vrednosti stroškov projekta se lahko financira iz Evropskega sklada za razvoj. Ostalo, torej 20% upravičenih stroškov, pa mora zagotoviti mestna občina Slovenj Gradec. Celotna predvidena vrednost projekta znaša 179.404,49 evrov, od tega načrtujemo, da bomo iz evropskih skladov prejeli 140.000 evrov. Hvala lepa. Hvala lepa. Prosim še oba dva odbora, ki sta to gradivo tudi obravnavala, odbor za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti, gospa Martina Šisernik, predsednica, prosim. Lepo pozdravljeni. Člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti smo obravnavali predlog dokumenta edifikacije investicijskega projekta Središče skupnosti Podgorja. V kulturnem domu Podgorje se odvija veliko vsebin z področja življenja in dela vaščanov, zlasti pa na področju kulture, gledaliških aktivnosti Koroškega deželnega teatra, ki segajo tudi na nacionalno raven. Menimo, da je dom potreben obnove posodobitve. Predlog dokumenta smo podprli in mestnemu svetu Mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga v predloženem besedilu sprejme. Hvala, pa še mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolje in gospodarske javne službe, Gregor je predsednik. Hvala. Tudi člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo na sestanku obravnavali predlog dokumenta Identifikacija investicijskega projekta Središče skupnosti Podgorja.
V zvezi s to načrtovano investicijo smo izrazili zadovoljstvo, da mestna občina prepoznava vsestranski pomen tega objekta in da se obnova javne infrastrukture načrtuje tudi na podeželju. Predlog dokumenta smo podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga v predloženem besedilu sprejme. Hvala. Hvala. Ja, gre za prvo, novo investicijo, večjo investicijo tudi na podeželju iz novega finančnega mehanizma, nove finančne perspektive, predvsem ta las sredstva za razvoj podeželja in prav je, da poskušamo te objekte, ki so tam res dobro obiskane v slabem stanju, tudi pripeljati do stanja, da nam bodo vsem skup v ponos in nesrčno upam, da bomo na tem razpisu tudi uspešni in da bomo lahko sredstva počrpali. To pa je, kot rečeno, začetek, da lahko začnemo s pripravo tega projekta. Odpiram razpravo. Ni razprave, pa bi prosil, da tudi o tem tipu glasujete. Prisotnih 22 za, s tem je ta dip tudi potrjen. Gremo pa na točko številka 6. To pa je predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za letošnje leto. Prvi rebalans, pa prosim še enkrat, gospod Zagmajster. No tak, zdaj so formalni pogoji za to, da končno prijemo, da morda v srednjo točko te seje izpolnjeni, kar pomeni, da se lahko lotimo predloga prvega rebalansa za leto 2024. V samem osnutku je bilo kar nekaj povedano na pretekli seji, kot vemo, običajno med obema fazama, torej med sprejemom osnutka in obravnavo predloga, ne bi bilo kakšnih bistvenih sprememb, ampak to je običajno, ne. V zadnjem času pa ni več, nič več običajnega. Odkar ne, se lotevamo sanacij poplav, tudi 3 tedne ali mesec dni, kolikor ponavadi preteče med obravnavo obeh faz, pomeni dinamično obdobje, v katerem se zgodi kar precej novih stvari. Glede na povedano ob sprejemanju dipov za sanacijo cest, plazov in gozdnih cest, je jasno, ne, da smo morali določene stvari že zdaj vključiti v sam rebalans, ob sprejemanju osnutka rebalansa, marsikaj še ni bilo jasno. Ne bom rekel, da je zdaj vse jasno, ne, zato smo vrednosti, o katerih smo govorili pri sprejemanju dipov in ki bom kasneje na kratko ponovil, pravzaprav gre za neke predvidene vrednosti in gre za vrednosti, ki dejansko omogočajo, da se prihodki primerjavi z osnutkom povečujejo za 7 milijonov 698 tisoč evrov in ponovem znašajo 45 milijonov 152 tisoč evrov, da se odhodki povečujejo za enak znesek, torej za skoraj 7,7 milijona evrov, ponovem znašajo 68,3 milijona evrov, kar seveda pomeni, ne, da vse tiste rekordne vrednosti, o katerih smo nekoč govorili, so zdaj samo še večje. Posredno, ne, ima pa z poplavami opravka tudi povečanje drugih postavk, predvsem zato, ne, ker se tudi na kakšnem drugem področju vedno znova pojavi kakšna dodatna potreba. Zato bi jaz zdaj kar naštel pravzaprav vse postavke, ki se od faze obravnave osnutka spreminjajo. Začnemo na področju občinske uprave in sicer postavke varstvo in zdravje pri delu, ki jo zaradi potreb po dodatnih sredstvih povečujemo za slabi 4 tisoč evrov. Za 15.400 evrov povečujemo postavko drugi dogovoreni programi na področju kulture, gre seveda za finančni načrt kultura. Teh dodatnih 15.400 evrov je predvsem povezanih z obletnicami ustvarjalcev, ki so bili ali so še povezani z kulturnim dogajanjem v mestni občini Slovenj Gradec. Tako gre denimo za obletnico Franca Ksaverja Meška, za 90-letnico gospoda Jožeta Leskovarja, za 70-letnico ansambla Štirje Kovači,
ter za postavitev spominske table zboru Ivanu Minatiju, pesniku, ki je tudi bil povezan s Slovengradcem. Obenem zvišujemo postavko tudi zaradi sanacije dela strehe stavbe na Glavnem trgu 24, torej gre za Koroški pokrajinski muzej. Streha je v res slabem stanju in nujno potrebna vsaj delne obnove, da se zaščiti notranjost objekta. Na področju socialnega varstva zagotavljamo dodatnih 6587 evrov na področju drugih nepredvidenih stroškov. Konkretno gre za delež mestne občine Slovengradec, za nakup vozila za potrebe Društva paraplegikov Koroške. Govorimo o našem deležu, svoj delež pa bojo prispevali tudi vse druge koroške občine na podlagi sklepa Sveta regije. Na področju vzdrževanja pri komunalno-cestnem gospodarstvu se sicer finančni načrt kot tak ne spreminja, povečuje ali zmanjšuje, se pa povečuje oziroma zmanjšujejo posamezne postavke. Gre predvsem za to, da ob sprejemu proračuna ne moremo vedeti, kakšna bo zima, koliko bo dejansko nastalo stroškov za zimsko službo, bodi si na področju javnih cest, bodi si na področju voznih cest, bodi si na področju ulic, trgov, dostavnih poti. In potem seveda, ko spomladi ugotovimo, koliko sredstev bilo porabljenih, lahko, če je sreča za nas, ki nismo ljubitelji belih radosti, če bi dolg delal v občinskih financah, tudi vi ne bi bili. Skratka, v tem primeru lahko postavko zimske službe nekoliko zmanjšamo in jo sredstvo prerazporedimo na letno vzdrževanje. Kolikera ne, nas pa nekoliko bolj zasuje, pa zadeva obratna. Skratka, glede na to, da v področju zimske službe nismo porabili vsaj na področju javnih cest in gozdnih cest sredstev, ki smo jih z proračunom načrtovali, ta sredstva zdaj prelivamo v vzdrževanje javnih cest, torej v redno vzdrževanje in v redno vzdrževanje gozdnih cest. Na področju gospodarjenja z občinskim premoženjem prilagajamo postavke, o katerih smo že govorili, mislim, da na pretekli seji, gre za ureditev športnega parka Slovengradec in gre za prizidek športni dvorani Slovengradec. Postavke nekoliko povečujemo, glede na predvideno dinamiko. Vemo, da te investicije prijavljamo na razpise ustreznih ministrstev in za to, da bomo lahko rečemo na varni strani, torej, da bomo imeli zagotovljena sredstva v letošnjem letu, tudi v primeru, da bomo lahko v letošnjem letu izvedli investicije v nekoliko večjem obsegu, ko smo prej načrtovali, to postavko povečujemo. Seveda pa v enaki meri povečujemo tudi prihodke, kar pomeni, da ne načrtujemo dodatnega obremenjevanja proračunskih sredstev iz tega naslova. Ker pa je seveda potrebno določene, torej za zagotovitev teh sredstev vsaj delno priskrbeti tudi proračunska sredstva, pa zmešujemo postavko strategija prostorskega razvoja občine za 86 tisoč evrov, torej z 200 tisoč na 113 tisoč evrov. Menimo, da bo tudi zmanjšana postavka omogočala nemoteno delovanje na tem področju, zlasti zato, ker gre za permanentno postavko, permanentno črpanje sredstev za dosego končnega cilja, torej za pripravo vseh aktov, občinskih prostorskih načrtov in vsega, kar tu zraven sodi. Zmanjšujemo komunalno ureditev zemljišč za pravne osebe, glede na porabo v preteklega pol leta menimo, da bo postavka, bistveno zmanjšena postavka še vedno zadoščala. Iz tega proračuna pa dejansko tudi, torej zmanjšujemo tudi postavko izgradnje otroškega parka pri bazenu. Ponavljam pa seveda, da pri vseh teh postavkah gre za spremenjeno dinamiko in ne za to, da se čemorkoli odrekamo. Na področju stanovansko-poslovnega fonda postavko izveda prezračevanja objekta Gosposvetska cesta 4 povečujemo za 6222 evrov. Vemo, gre za objekt, ki je bil deležen energetske sanacije,
katerega se je preselila Fakulteta za zdravstvene in socialne vede. Gre za objekt, ki nam je lahko po novem res v ponos. Da pa bomo lahko zagotovili res bivalne razmere, kot se spodobijo v takem objektu, je potrebno izvesti prezračevanje, o tem smo že govorili, tudi tu računamo na državna oziroma evropska sredstva. Zagotoviti pa moramo dodatno sredstvo za to, ker moramo izpeljati konkurenčni dialog, ki ga je pač glede na to, da bo tu sodeloval tudi zunanji izvajalec, za to izvedbo potrebno zagotoviti dodatno sredstvo. Pri investicijah na področju družbenih dejavnosti povečujemo postavko projekti za investicije družbenih dejavnosti za 30 tisoč evrov. To je postavka, ki je splošna in pri kateri lahko rečemo, da gre za pridobivanje projektne dokumentacije na zalogo. To je, če bi imeli pač nekoliko več prostih sredstev, bi lahko najbrž na tem področju naredil še dosti več. Lahko rečemo, da gre to za dejansko za projekte v prihodnost. Že omenjen projekt Središče skupnosti Podgorja povečujemo za 1000 evrov in dodajamo novo postavko, preditveni oder na Graški gori v višini 50 tisoč evrov. Tu pa gre za skupni projekt treh občin, ki se prav na tisti točki, kjer bo stal oder, nekako stikajo, mestno občino Velenje, mestno občino Slovenj Gradec in občino Mislinja. In vse tri občine zagotavljajo svoj del sredstev, pri čemer seveda levji delež prevzema največja občina, to je mestna občina Velenje. In končno, investicije na področju komunalno-cestnega gospodarstva. Če najprej omenim tiste investicije, oziroma tiste postavke, ki niso povezane s poplavami, gre za kanalizacijo Gmajna, ki se povečuje oziroma katero ponovno vnašamo v proračun v višini 3500 evrov. Kanalizacija na 2000 PE se zmanjšuje za celoten znesek, ki je bil načrtovan v proračunu za letošnje leto, torej 1 230 000 evrov, to pa zato, ker se v letošnjem letu torej dinamika investicije se spreminja tako, da bo se pričela izvajati oziroma bo finančne posledice prinesla v leto 2025. In pa dodatna postavka subvencioniranja omrežnine iz naslova ultrafiltracije v višini 44 300 evrov. Tu pa gre za postavko, ki nekako izhaja iz dokumentov, ki smo jih prijavili ob razpisu za pridobitev sofinanciranja ministrstva oziroma evropskih skladov za projekt ultrafiltracije. Zato, da smo pri tem dosegli čim večji izplen, se mestna občina Slovenj Gradec, da bo gospodinstvom in neprofitnim organizacijam krila delo mrežnine in z uveljavitvijo te postavke izpolnjujemo tudi formalni pogoj, torej zagotovitev sredstev, zato da bomo to tudi res počeli. Ostale postavke na tem področju pa so seveda povezane z odpravo posledic škode, bodi si, da gre za že obstoječe postavke, ki se nekoliko spreminjajo, tu pa je res nek dinamičen proces, kot vidimo, gre za javne objekte, ki se povečujejo, za odpravo posledic škode na cestah, ki se zmanjšuje, obenem se zagotavlja komunalno opremljanje zemljišča za nadomestno gradnjo, višini 50 tisoč evrov in pa dve novi postavki. Ena je, torej gozne ceste so bile v proračun v rebalans vključene že ob osnutku, zdaj pa vključujemo še prva dva DIPA oziroma investicije, na kateri se prva dva preobravnavana DIPA nanašata, torej odprava posledic škode na cestah in pa škode na plazovih. Omenil bi še nekaj razliko med prihodki in odhodki, seveda financiramo iz stanja stanja na računu na dan 31.12.2023. O tem smo več govorili pri obravnavi osnutka, iz zadolževanja, ki ostaja nespremenjeno že od samega sprejema proračuna v lanskem letu.
Omenil bi pa, da še spreminja oziroma da imamo načrtovana sredstva tudi v bilanci B, to pa je račun finančnih terjatev in naložb. In sicer nameravamo prodati kapitalski delež, ki sicer znaša samo 100 evrov, gre za prodajo deleža mestne občine v podjetju Racije Kogo, torej Razvojni center koroškega gospodarstva deo. Znesek je sicer res simboličen, sam pomen oziroma postopkovna pomembnost pa je bistveno večja. Ne? Podjetje so lastniki želeli pravzaprav likvidirati, ker je svojo funkcijo opravilo. Kasneje se je izkazalo, da se lahko podjetje proda kot brand. Večina lastnikov je to že studila, pri občini pa je seveda postopek nekoliko bolj zahteven, če želimo izpolniti vse zakonske pogoje, moramo imeti znesek vključen v proračun, zdaj ga imamo, in pa moramo imeti sprejet tudi program prodaje občinskega finančnega premoženja, ki ga najdete na strani 47 v tem gradivu. S tem smo omogočili, da se bo podjetje uspešno prodalo, jaz pa tudi upam, da sem bil uspešen pri tej kratki obrazložitvi. Hvala lepa. Hvala lepa za obrazložitev, pa gremo najprej skozi odbore, ki ste obravnavali ta predlog odloka. Najprej prosim za mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe. Gregor Rej, predsednik. Hvala lepa. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo na sestanku obravnavali predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2024. Po seznanitvi s prej obravnavanimi DIP-i smo se podrobneje seznanili tudi z vsemi ostalimi konkretnimi spremembami, ki so nastale v fazi od osnutka do predloga prvega rebalansa proračuna. Na podlagi temeljite obrazložitve smo predlog odloka podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga sprejme v predloženi vsebini. Hvala. Hvala. Prosim za mnenje odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti. Martina Šisernik, predsednica. Hvala. Člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti smo na sestanku obravnavali predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2024. Seznanili smo se z vsemi spremembami, ki so nastale v fazi od osnutka do predloga. Predlog odloka smo podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga sprejme v predloženi vsebini. Hvala, prosim za mnenje odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo, dr. Peter Pungartnik. Hvala. Člani odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo smo pri obravnavi osnutka odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2024 podprli tudi predlog, v kolikor ne bo sprememb na področju razvoja podeželja, kmetijstva in gozdarstva, ker sprememb na omenjenih področjih ni. Člani odbora mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da predlog odloka sprejme. Hvala. Prosim za mnenje odbora za urejanje in gospodarjanje s prostorom. Hvala lepa, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Člani odbora za urejanje in gospodarjanje s prostorom smo pri obravnavi osnutka odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2024 podprli tudi predlog, ukoliko ne bo sprememb na področju prostora. Ker sprememb na področju prostora ni, člani odbora mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga sprejme. Hvala. Naprej še prosim za mnenje odbora za razvoj turizma, gostinstvo in trgovino. Aleš Štruc, predsednik. Člani odbora za razvoj turizma, gostinstvo in trgovino smo pri obravnavi osnutka odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2024 podprli tudi predlog, vkoliko ne bo sprememb na področju turizma. Ker sprememb na področju turizma ni, člani odbora mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da predlog odloka spreme. Hvala. In pa na koncu še mnenje odbora za mladinska vprašanja. Simon Smolar, član odbora. Hvala za besedo. Člani odbora za mladinska vprašanja smo na svojem zadnjem sestanku obravnavali osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2024, prvi rebalans,
ter podprli tudi predlog rebalansa v primeru, če na področju mladinskih dejavnosti ne bo sprememb, ker v obdobju med obravnavo osnutka pa do današnje obravnave predloga prvega rebalansa dejansko ni bilo sprememb na področju mladinskih dejavnosti, predlagamo, da se prvi rebalans proračuna za leto 2024 sprejme. Hvala. Hvala. Bi kdo obrazložil svoj glas? Ni, potem prosim, če glasujete o sklepu in sicer mestni svet mestne občine Slovengradec sprejme predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovengradec za leto 2024, prvi rebalans v predloženem besedilu. 22 prisotnih, 22 za, soglasno potrjeno. Hvala, točka številka 7, predlog odloka o občinskih cestah v mestni občini Slovengradec, Jana Horvat Tomaš, vodja oddelka, prosim. Hvala, gospod župan, za besedo. Pozdravljen tudi z moje strani. Zdaj pred vami je čistopis, pravzaprav predlog odloka o občinskih cestah. V prvi obravnavi je bil osnutek pravzaprav prevetren in do spremembe besedila od prve do druge obravnave ni prišlo, tudi amandmajev ni bilo, razen če bi še danes slučajno kdo kakšnega vložil. Zato jaz mogoče vsebinsko ne bi, razen če bodo kakšno vprašanja. Na 19. seji 29. maja je sklepom, torej občinski mestni svet potrdil sprejem besedila osnutka odloka o občinskih cestah, zato ga sedaj v istem besedilu predlagamo sprejem predloga tega novega odloka o občinskih cestah, kot izhaja iz vgradivo predloženega čistopisa. Hvala. Hvala. Prosim, najprej za mnenje statutarno pravne komisije. Gospod Boris Rej. Hvala lepa. Statutarno pravna komisija je obravnavala predlog odloka o občinskih cestah mestni občini Slovengradec. Ugotovili smo, da je pravno-formalno ustrezno sestavljen in pripravljen za obravnavo za sejo mestnega sveta mestne občine Slovengradec, kateri tudi predlagamo, da ga spremme v predlaganem besedilu. Hvala. Hvala, prosim še za mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolje in gospodarske javne službe, gospod Gregore, predsednik. Tudi mi smo obravnavali ta predlog odloka o občinskih cestah v mestni občini Slovengradec in tudi mi smo ugotovili, da v fazi od osnutka do predloga ni bilo sprememb, zato smo predlog odloka podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovengradec predlagamo, da ga sprejme v predloženem besedilu. Hvala. Bi tu rad kdo obrazložil svoj glas? Ni. Potem prosim, da o predlogu glasujete o predlogu odloka o občinskih cestah v mestni občini Slovengradec, predloženem besedilu. 22 prisotnih, 22 za, soglasno potrjeno. Točka številka 8, to pa je predlog pravilnika o denarnih nagradah mestne občine Slovengradec športnikom za izjemne dosežke. Tudi tu smo osnutek obravnavali na prejšnji seji. Pred vami je predlog, gospod Sagmajster. Takole, predlog za razliko od rebalansa ni doživel nekih bistvenih sprememb, pravzaprav nobenih. Glede na pobude, ki so bile predstavljene pri obravnavi osnutka, je omenil samo to, gre zlasti za pobudo, da se upoštevajo dosežki v leto 2024, torej da lahko tudi kdo, ki bi eventuelno dosegel kakšen rezultat, mislim, da imamo tudi takšne primere v naši občini, že v letu 2024, da bi se lahko tudi on pač prijavil, da bi tudi on bil deležen te nagrade. Dejansko lahko ugotovimo, da v predlogu, oziroma da je v tem pravilniku dikcija, da se nekdo lahko prijavi za tekoče ali preteklo leto, kar pomeni, da po mnenju naše pravne službe zadeva gre skozi tudi ob tem, da ne navedemo eksplicitno, da lahko pač nekdo, ki je dosegel takšen rezultat tudi pred sprejemom tega pravilnika, kandidira za nagrado. Dejstvo je, da je pomemben trenutek, ko daje vloge. Sicer pa sprememb ni bilo. Če pa bo se v prihodnosti izkazalo, da so morda kategorije tekmovanj, kateri smo marsikakšno že rekli na prejšnji seji, morda
zastavljene ali napačno, ali preveč, ali premalo ambiciozno, pa seveda lahko pravilnik vsak na trenutku tudi prilagodimo potrebam, ki se bojo pač pokazali. Hvala. Hvala lepa. Bi tudi tu prosil najprej gospod Boris Rej za mnenje statutarno-pravne komisije. Hvala lepa. Statutarno-pravna komisija obravnavala tudi predlog pravilnika o denarnih nagradah v mestni občini Slovenjgradec športnikom za izjemne športne dosežke. Ugotovili smo, da je pravno-formalno ustrezno sestavljen in pripravljen za obravnavo in sprejem na seji mestnega sveta mestne občine Slovenjgradec. Hvala. Hvala. Pa prosim še gospod Martino Šesernik za mnenje odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti. Hvala. Člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti smo obravnavali predlog pravilnika o denarnih nagradah mestne občine Slovenjgradec športnikom za izjemne športne dosežke. Predlog pravilnika smo podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenjgradec predlagamo, da ga sprejme. Hvala še za to mnenje. Bi tu rad kdo obrazložil glas? Ni. Potem predlagam tudi tu glasovanje o predlogu omenjenega pravilnika. Prosim, če glasujem. Prisotnih 22, 21 za. S tem je predlog pravilnika potrjen. Točka številka 9. Osnutek pravilnika o subvencioniranju stroškov prevoza pitne vode v mestni občini Slovenjgradec. Predlog za obravnavo po skrajšanem postopku pa je prosil gospoda Sagmajstra za uvod točko. Nekdo ima vklopljen. Hvala. Hvala lepa. Lep pozdrav. Pravilnik o subvencioniranju stroškov prevoza pitne vode v mestni občini Slovenjgradec je še eden od aktov, ki nam bo omogočil boljše delo oziroma drugače, da bomo nekaj, kar že dolgo počnemo, počeli v skladu z renoviranim pravilnikom, ki je posodobljen, ki nam bo dejansko omogočal, da bomo potrebe občanov zadovoljevali na najboljši možni način. Mi smo sicer, torej, že imamo, mestni občin Slovenjgradec, že imamo pravilnik o subvencioniranju stroškov prevoza pitne vode, tam iz leta 2008 nekje, če se ne motim, ki pa ni bil dovolj natančno pripravljen oziroma ni določal vsega, kar takšen pravilnik mora določati. In obenem je potreboval dodatek v obliki cenika, ki ga je sprejemal župan. Zdaj je te pomankljivosti s tem pravilnikom odpravljamo in v njem določamo upravičence do subvencije, pogoje in postopke za dodelitev subvencije in pa višino subvencije. Zdaj sam smisel tega pravilnika je, da občani, ki žal niso priključeni na občinski javni vodovod, ker pač te možnosti nimajo in ki imajo zlasti ponovadi poletja probleme z tem, da jim vode zmanjka, da do te vode pridejo čim ceneje oziroma ne, sorazmerno po enaki ceni primerjavi s tistimi občani, ki razpolagajo, z, torej ki so priključeni na javni vodovod. Vemo, no, da marsikomu vode poleti zmanjka, morda, torej ponavadi je razlog za to suša, morda razlog za to tudi kakšna okvara ali pa celo kakšni še bolj subjektivni razlogi. Kakorkoli že, vodo jim je potrebno zagotoviti. Prevoze pitne vode upravljajo praviloma prostovoljna gasilska društva mestne občine Slovenjgradec. Potrebno je vedeti, da se ne subvencionira voda za izvajanje gospodarske dejavnosti razen kmetijstva, ker seveda najhujše, kar bi se lahko zgodilo, je, da bi kakšnemu živinorejcu recimo poginilo živino. Tega si nikakor ne smemo privoščiti, ne on, ne mi.
gasilsko, prostovoljno gasilsko društvo vodo pripelje na podlagi vloge, ki jo upravičenec pošle na mestno občino Slovenj Gradec oziroma na podlagi njegovega klica ustreznemu gasilskemu društvu. Gasilsko društvo pa seveda vodi tudi evidenco, komu, kdaj, kako in koliko vode je pripeljalo, ter seveda dokazilo plačilo leti. Pri tem je potrebno omeniti, kakšna je višina subvencije. Določena je za tri različne prostornine oziroma tri različne velikosti cistern. Do 3 kubikov, od 4 do 5 kubikov in pa nad 5 kubikov. No, tu gre za novo kategorijo. Sprejemo preteklega pravilnika v mestni občini Slovenj Gradec, nobeno gasilsko društvo ni razpolagal z cisternami v tej velikosti. Zdaj pa mislim, da so 3 gasilska društva, to so Podgorje, Golava Buka in pa Slovenj Gradec, ki razpolagajo z cisternami prostornine od 5000 pa kar do 8000 kubikov, torej 8 kubikov, kar pomeni, da je seveda prevoz neke večje cisterne tudi ustrezno dražji. Skupni stroški prevoza pomenijo 50 evrov do 3 kubike, 70 evrov od 3 do 5 kubikov in 80 evrov nad 5 kubikov, pri čemer mestna občina Slovenj Gradec subvencionira polovico. Strošek med uporabnika in pa mestno občino se torej deli v razmerju 50 proti 50. Bratsko bi se temu nekoč rekli. To je to, ne? S tem dejansko zagotovimo, kot sem omenil, da imamo akt, ki nam eksplicitno določa, kako ravnati, obenem pa tudi občani natančno vejo, kaj morajo narediti takrat, ko jim slučajno vode zmanjka. Hvala, upamo, da je ne bo. Kakšno pa je mnenje statutarno-pravne komisije, gospod Boris Rej? Ja. Člani statutarno-pravne komisije smo obravnavali tudi ta osnutek in smo ugotovili, da je pravno-formalno ustrezno sestavljen in pripravljen za obravnavo na seji mestnega sveta mestne občine Slovenj Gradec. Kolikor na tej obravnavi ne bo podanih bistvenih vsebinskih pripomb, predlagamo, da se ga sprejme po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala. Kakšno pa mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe, gospod Gregorej? Tudi člani našega odbora smo na svojem sestanku obravnavali osnutek pravilnika o subvencioniranju stroškov prevoza pitne vode v mestni občini Slovenj Gradec. Doslej smo sicer to problematiko v praksi že uspešno reševali, a bili smo enotnega mnenja, da je prav, da se subvencioniranje stroškov prevoza pitne vode uredi z novim pravilnikom. Osnutek pravilnika smo podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga spreme v predloženem besedilu. Koliko na seji ne bo podanih bistvenih vsebinskih pripomb, predlagamo obravnavo po skrajšanem postopku. Hvala. Bi rad kdo razpravljal na osnutek pravilnika, vsebino? Ni razprave. Potem prosim, da glasujemo in sicer najprej sklep številka 1. Mestni svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme osnutek pravilnika o subvencioniranju stroškov prevoza pitne vode v mestni občini Slovenj Gradec v predloženem besedilu. Prisotnih 22 za, predlog sklepa številka 2. Spravi, glasujete o tem, da soglašate, da obravnavamo osnutek po skrajšanem postopku. In prosim, če glasujete še o predlogu pravilnika. Soglasno potrjeno. Točka številka 10. Predlog cene socialne oskrbe na domu v mestni občini Slovenj Gradec. Pa še enkrat prosim gospoda Sagmajstra za uvod v točko. Pomoč na domu je izjemno pomembna oblika, torej izjemno pomembna institucija, ki omogoča starejšim in
boleli, onemogli, to, da bivajo doma in da pač imajo na voljo ustrezno pomoč, vse v nekem minimalnem obsegu. Vemo, da so potrebe po tovrstni pomoči bistveno večje, kot lahko tako mestna občina Slovenj Gradec kot izvajalec tem pomoči na domu Koroški dom starostnikov Črneče zagotavlja, ampak trudimo se, no, da, tako, da zagotovimo na eni strani zadostna sredstva v proračunu, Koroški dom starostnikov pa se tudi trudi, da poskrbi za kadrovske rešitve, ki omogočajo čim ustreznejšo, oziroma čim večji obseg te pomoči. Seveda so tudi tu prisotni določeni problemi kadrov na tem področju, kot vemo, pravzaprav konstantno primankuje. V prihodnosti menimo, ne, da bo seveda implementacija zakona o dolgotrajni oskrbi to vrstne potrebe nekoliko zmanjšala, ker bo pač šlo za drugo institucionalno obliko. Pomoč na domu pa bo ostala kljub vsemu kot doslej tudi v prihodnje tudi torej po uveljavitvi novega zakona. Skratka, rekel sem, ne, da si mi na eni strani prizadevamo, da zagotovimo ustrezna sredstva v proračunu v tem letu, kot veste, imamo zagotovljenih 110 tisoč evrov. Na drugi strani pa moramo seveda tudi poskrbeti za to, da izvajalec te pomoči na domu, Koroški dom starostnikov Črneče, to službo izvaja vsaj približno rentabilno za svoje poslovanje. Z strani izvajalca, torej KDS Črneče, smo bili opozorjeni, da temu ob obstoječih cenah ni več tako. Že v lanskem letu so na tem področju zabeležili nekoliko torej, izgube. Stroški so pa v letošnjem letu zlasti na področju plač še narasli. Zato so pač pripravili predlog povišanja cene in menimo, da je ta predlog glede na gradiva, ki so jih pripravili, glede na dokazila o povišanju stroškov in o rezultatu poslovanja v dosedanjem obdobju leta 2024 zadostna, ustrezna za to, da dejansko podpremo to povišanje. Na obzadnjem obravnavanju povišanja cene se je določilo razmerje med sofinanciranjem občine in sofinanciranjem posameznega uporabnika. Ta delež se je fiksiral v višini 73% breme občine in razlika 27% v breme uporabnika. To smo storili zato, da ne ob vsakem povišanju cen, v teh inflacijskih razmerah je to pravzaprav na letni ravni pričakovano, ne ugotavljamo, če bi lahko občina prispevala kaj več, če bi lahko prispevala kaj manj, ampak znesek je fiksiran, delež je fiksiran, 73-27. To razmerje seveda velja tudi zdaj in predlog izvajalca je, da se cena storitve pomoči na domu zviša iz sedanjih 22,49 evra na 25,19 evra na uro opravljene storitve. To pomeni, da se delež uporabnika iz 6,07 zviša na 6,80 evra, delež mestne občine iz 16,42 evra na 18,39 evra, pri tem pa je potrebno upoštevati, da 2,17 evra prispeva tudi država, kar pravzaprav torej ta znesek ni upoštevan v teh dveh deležih, ampak pomeni kritje cene, ki je pravzaprav za ta 2 evra višja. Obenem bi omenil tudi, da stroške z sklenitvijo dogovora v višini 1,05 evra na uro v celoti krije občina. Omenil bi pa še to, da je specifika na področju mestne občine Slovenj Gradec nekoliko specifična. Specifika je ponovadi specifična. Ne? Torej gre za nekoliko drugačne razmere.
kot jih recimo izvajalci srečujejo v občinah, kjer so urbana področja bolj strnjena oziroma večja. Tu dejansko posamezna oskrbovalka lahko uporabi manj časa za efektivno delo zaradi razdal med posameznimi uporabniki. Seveda ni isto, če se, ko zaključi z delom pri enem oskrbovancu, zapelje dve ulici in začne z oskrbovanjem naslednjega, ali pa se mora peljati, ne vem, hipotetično iz Razborja v Golovo Buko, naprimer. Zato izvajalec Koroški dom starostnikov tudi predlaga, da se efektivno delo na mesec za eno izvajalko storitve na mesec, torej iz predpisanega normativa 110 opravljenih efektivnih ur, zmanjša na 102 uri efektivnega dela. Tudi v zvezi z to njihovo zahtevo oziroma njihovim predlogom menimo, da je upravičen. Hvala lepa. Hvala. Prosim, gospa Šesternik, za mnenje odbora za negospodarstvo in javne službe in družbenih dejavnosti. Člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti smo obravnavali predlog cene socialne oskrbe na domu v mestni občini Slovenj Gradec za obdobje od 1.7.2024 dalje. Seznanili smo se, da se cena spreminja iz razloga, ker se povečujejo stroški, ki predstavljajo elemente cene pomoči na domu. Razlogi za povečanje stroškov so predvsem v spreminjanih predpisih na področju plač v javnem sektorju, napredovanju delavcev, izplačilu redne delovne uspešnosti, povečanju minimalne plače ter rasti cene materialnih stroškov. Menimo, da je povišanje upravičeno, hkrati pa ugotavljamo in smo seveda temu tudi zadovoljni, da mestna občina Slovenj Gradec k ceni socialne oskrbe prispeva visok procent finančnih sredstev. Predlog cene socialne oskrbe na domu smo podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga v predloženem besedilu sprejme. Hvala. Odpiram razpravo. Tu ni razprave, potem predlagam, da glasujete v sklepu mestni svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme predlagano ceno socialne oskrbe na domu mestne občine Slovenj Gradec za obdobje od 1.7.2024 dalje. Prisotnih, 21 za. S tem je 22 soglasno potrjeno. Nova cena potrjena, ki začne, kot rečeno, veljati s 1.7. Gremo pa na točko številka 11. To pa so predlogi sklepov komisije za podelitev občinskih priznanj. Pa gremo najprej na predlog sklepa o podelitvi plaket mestne občine Slovenj Gradec. Uvodni poročevalec, gospod Vinko Vrčkovnik, predsednik komisije, prosim. Hvala lepa za besedo. Komisija za podelitev občinskih priznanj pri mestnem svetu mestne občine Slovenj Gradec je na podlagi 35. člena odloka o priznanih mestne občine Slovenj Gradec, uradni list, objavila javni razpis za leto 2024. Za podelitev naziva častni občan mestne občine Slovenj Gradec, nagrade mestne občine Slovenj Gradec in plaket mestne občine Slovenj Gradec. Za podelitev plaket mestne občine Slovenj Gradec so bili predlagani naslednji kandidati. Marjan Šrimf, predlagatelj Tone Garb. Drugi predlog Štefka Kladnik, predlagatelj Vaška skupnost Šmiklavš. Tretji Andrej Breznik, predlagatelj Vaška skupnost Pameče Troble. Podpora obrtno-podjetniška zbornica Slovenj Gradec, politična stranka SDS, Vaška skupnost Razbor, mestna četrt Center. Četrti predlog Planinsko društvo Slovenj Gradec, predlagatelj lista župana Tilna Kluglerja, politična stranka Socialni demokrati. Peti, Ivan Žužel, predlagatelj Vaška skupnost Turiška vas, podpore PGD Golava Buka, turistično društvo Vedrin, društvo upokojencev Slovenj Gradec ter PGD Turiška vas. Šesta, Marija Pečoler, predlagatelj društvo invalidov Slovenj Gradec. Sedma, knjižnica Ksaverja Meška Slovenj Gradec, predlagatelj mestna četrt Polje. Komisija za podelitev občinskih priznanj na podlagi 11. člena odloka o priznanih mestne občine Slovenj Gradec
predlaga mestnemu svetu mestne občine Slovengradec, da plakete mestne občine Slovengradec v letu 2024 prejmejo. Andrej Breznik, Pameče 96A, Slovengradec, Planinsko društvo Slovengradec, Gradišče 30, Slovengradec, ter knjižnica Ksaverja Meška, Slovengradec, Ronkova 4, Slovengradec. Hvala. To so, pa bomo posebej glasovali? Ja, ja, posebej bomo glasovali, bomo posebej razpravljali. Odpiram razpravo na predlagan izbor oziroma predlog komisije. Vemo, da vse ostale nagrade, plakete, strokovne komisije dejansko določijo, izberejo, potrdijo in predlagajo oziroma obvestijo mestnemu svetu. Tu pa je drugače, tu pa komisija predlaga v potrditev mestnemu svetu. To pomeni, da potrjujete predlog, ki ga je ravno kar predsednik prebral. Bi na ta predlog komisije kdo rad razpravljal? Ni razprave, pol bi prosil, da ne berem še enkrat te tri plakete, ki so bile predlagane strani komisije, tudi potrdite. Soglasno potrjeno 22 od 22. Točka B, predlog sklepa o podelitvi nagrade mestne občine Slovengradec za letošnje leto. Prosim. Za podelitev nagrade mestne občine Slovengradec sta bila predlagana naslednja kandidata. Ansambel Štirje Kovači, predlagatelj kulturno društvo Viktor Breznik in politična stranka Socialni demokrati, podpore mestna četrt Stari trg mesto, mestna četrt Legen mesto, Vaška skupnost Pameče Troble, Vaška skupnost Legen, mestna četrt Legen mesto, mešani pevski zbor Karintija Kantat, politična stranka SDS ter Vaška skupnost Razbor. Drugi kandidat Primož Mlačnik, predlagatelj mestna četrt Polje. Komisija za podelitev občinskih priznanj na podlagi 11. člena odloka o priznanjih mestne občine Slovengradec predlaga mestnemu svetu mestne občine Slovengradec, da nagrado mestne občine Slovengradec v leto 2024 prejme ansambel Štiri Kovači, Legend 79, Slovengradec. Hvala. Na ta predlog kdo razpravljal? Če ne, prosim, da o njem glasujete. Soglasno potrjen in pa še tretji predlog, to pa je sklep o podelitvi naziva častni občan mestne občine Slovengradec. Prosim. Za podelitev naziva častni občan mestne občine Slovengradec so bili predlagani naslednji kandidati. Profesor Pino Luigi Poggi, predlagatelj Raum AU, Koroška galerija likovnih umetnosti, Jernej Kožar, kustos kulturnega KGLU. In drugi predlog, Hrabroslav Perger, predlagatelj mestna četrt Stari trg, mesto podpora mestna četrt Štibuh, mestna četrt Legen, mesto mestna četrt Stari trg, mesto Slovenska gospodarska zveza v Celovcu. Komisija za podelitev občinskih priznanj na podlagi 11. člena odloka priznanj mestne občine Slovengradec predlaga mestnemu svetu mestne občine Slovengradec, da naziv častni občan mestne občine Slovengradec v letu 2024 prejme profesor Pino Luigi Poggi. Hvala. Bi tu kdo razpravljal? Če ni, prosim, da tudi o podelitvi naziva častni občan glasujete. Prisotnih 22, ni glas, oziroma prisotnih 22 proti 15 za 7. To pomeni, da se letošnje leto naziv častni občan ne podeli. Hvala. Točka številka 12. Pobude in vprašanja svetnic in svetnikov. Beseda je vaša.
gospa Zvonka Marhat. Hvala za besedo, lep pozdrav tudi mojem imenu. Jaz bi dan začela z pohvalami in sicer sem zelo vesela, da je krožišče v Turiški vasi zaključeno. Tako da se lahko mirno popeljete tudi v Turiško vas skozi novo krožišče, ki so ga od Celje izdelali predčasno. Rok za to krožišče je bilo 36. ampak prejšnji teden smo se že lahko zapeljali. Je res lepo in občani in krajani, tam smo seveda zelo zadovoljni, da je do tega prišlo. Namreč vozili smo se po strani do Meslini, ki se je delalo polno luknj, polno praha, ampak to smo preživeli vse zato, da smo dobili to novo krožišče, ki je seveda ob jutranjih konicah, pa potem, ko greš domov, zelo težko se vklopiti na cesto in pa tudi izhod iz ceste v to Turiško vas. Hvala lepa vsem za hvala in izvajalcu in pa vsem strokovnim službam in občinski upravi, ki so karkoli pomagali pri tem, da se to krožišče izvedlo. Hvala lepa. Hvala. Bomo prinesli pohvale naprej. Naprej, gospod Vinko Vrčkovnik. Ja, hvala za besedo še enkrat. Jaz imam dve zadevi. Prva zadeva bi pač dal vprašanje, ali mogoče na mestni občini ste že slišali, ali ste seznanjeni s tem, da naj bi se prostori v Šmartnem pošte prodajali, tam, kjer ima pač pošta svoje prostore, naj bi se prostori prodajali. In pač samo opozorim na to, da imamo mi kot mestna občina v teh prostorih prostore za vaško skupnost, tam imamo seje in tudi vsa ostala društva, ki delujejo v okviru vaške skupnosti Šmartno, imajo tam sestanke in da jih koristimo. In zdaj glede na to, da sem slišal, da je to kar resna zadeva in da se tudi živi aktualni kupec, jaz sem tudi z njem osebno govoril, ker me je pač nekaj vprašal za nasvete, dal sem mu tudi nasvet, da pride do mestne občine in da se pogovorimo predvsem za to, kako bomo reševali te prostore, ki so najemo mestne občine zaradi sejnine. Sej, ki jih tam upravljamo. To sem mislil, če že kaj vete. Znači, imam pa še drugo zadevo. Pri teh poplavah, ki so bile lanskega leta 4. avgusta, je bil tudi zelo poškodovan, pravzaprav uničen most Ožbej, Fajmot. Tist most so popravili, pred parimi meseci je bil saniran. To je bilo, bom rekel, dokaj hitro narejeno, vredo. Ampak pojavila se je ena napaka. Most ne stoji taki, ni postavljen tako, kot je stal prej, ni takih gabaritov in ne vem, zakaj je do tega prišlo. Kmetje, ki imajo na sprotni strani gozdove, imajo tudi, mislim, gost, da jih spravilo lesa, imajo travnike, imajo velike probleme, da pridejo nazaj na most, če povem čisto po domače, da mora parkrat ponavljati in imati ovinek, da lahko sploh pride na most. In tam je že prišlo tudi žal med samimi lastniki teh gozdov pa teh travnikov, pa tam, ki tam s tem živijo, tam no, blizu, do malo nesporazuma. In prosim, da je na komisija, ki je to, tisti, ki so to upravljali, grejo na lico mesta, pogledajo, se sestanejo z temi kmeti, jih je kar nekaj predvsej tam, da vidijo, kaj se da to narediti, pa kaj se da to popraviti. Da se pa popraviti, tako tudi sami tam pravijo, da ne bi bilo veliko potrebne neke rekonstrukcije, ampak bi se cirka, ne vem, to ne strakonjaki povejo. Je pa treba to urediti zato, ker je dejansko nemogoče, morajo pač popravljati parkrat, da pride nazaj na most in da lahko odpeljajo naprej. To. Hvala. Hvala. Gospod Simon Smolar. Hvala za besedo. Pamečah me je kontaktiral kmet in upozoril, da se po dolini Poholski poti sprehaja vsako leto več sprehajalcev s psmi. Opaža, da je na kmetijskih površinah od tej poti zaslediti veliko pasjih iztrebkov, zato podaja pobudo, da bi se ob stičišču Poljske poti in ceste postavili kot kontejneri za pasje iztrebke, ter opozorilne table, da so leti škodljivi za krmo živine in naj jih lastniki redno pobirajo in odstranjujejo iz kmetijskih zemljišč, ki so v večini primerov tudi zasebna last. Pri kmetiji Menard je na cesti problem izprana cesta. Kontaktiral sem zavod za gozdove, ki vzdržuje to cesto. Povedano mi je bilo, da so na tem delu ceste ponavljajoči problemi zaradi terena, in da ob vsakem močnejšem vremenu pride do erozije cestišča.
Kot rešitev, da ne bi prihajalo do nenehnih sanacij cestišča, je bil podan predlog za izgradnjo protiprašne zaščite. Vkolikor mi je znano, naj bi tudi na dotični kmetiji že upozarjali na ta problem in željo po protiprašni zaščiti. Prav tako podajam pobudo, da bi se protiprašna zaščita postavila oziroma dala v plan investicije tudi pri kmetiji Pirpang pa Ledinek. Pogovarjal sem se z krajanko, ki živi v moči SG 48, glede na to, da je bilo rečeno, da bo vsako leto odkupljena ena hiša, jo zanima, kako tečejo stvari na tem področju. Povedala je, da kolikor je ona seznanjena s strani občine, še nihče od tam živečih ni bil seznanjen, da bi se kaj premaknilo v to smer. Te smeri. Zato podajam vprašanje, kdaj se planira prvi odkup. Ter drugo vprašanje, ki se tiče industrijske cone, območje 48 pa 52, mestna občina Slovengrad je šla v izgradnjo javno-komunalne infrastrukture tako z občinskimi in evropskimi sredstvi. Glede na to, da je mestna občina tudi lastnica zemljišča v nekem deležu v tem območju, me zanima, kdaj bo prišlo do kakšne javne odprodaje zemljišč, ki so v lasti občine. Večkrat smo v medijih lahko zasledili, da je se strani predstavnikov mestne občine Slovengrad bilo povedano, da je velik interes za ta zemljišča. Glede na to, da bi si mestna občina s tem lahko pokrila tudi nekaj stroškov glede izgradnje cestne in komunalne infrastrukture, me zanima, kako je kaj z javno odprodajo kakšnega dela teh zemljišč. Hvala. Hvala. Naprej gospa Marija Popič. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem prisotnim. Na 19. seji sem opozorila na slabo cestišče v Troblah pri kmetiji Škof in pri kmetiji Trinkl. Zgleda, da sem bila napačno razumljena. Moja pobuda ni bila sanacija cestišča, ampak samo, da se zakrpa par udarnih jam. Ni potrebno ogleda strokovne komisije, ker krpanje udarnih jam je minimalni strošek. Hvala. Hvala. Naprej, gospod Franji Murko. Sedo, kolegice in kolegi, čutil sem potrebo, da se oglasim in dajem eno pobudo. Kot vsi veste, smo včeraj praznovali državni praznik. Na današnji dan, točno na današnji dan, pred 33 leti, pa smo imeli v naši državi slovesnosti ob osamosvojitvi naše države. Imeli smo slovesnost tako v takratni skupni občini Mislinja Slovengradec v Slovengradcu, kot tudi osrednja proslava v Ljubljani. Ponosni smo lahko pa na to, da je naša mestna občina, da so naši občani takrat dali velik delež pri osamosvojitvenih naporih in te 10-dnevni osamosvojitveni vojni. In smo eno redkih mest oziroma občin, ki smo dali veliko žrtev. Trije naši fantje so takrat padli. Zato dajem pobudo, da se v petek ob 11. uri in 15. v parku herojev čim več nas, ki tukaj sedimo in vseh ostalih občanov udeleži spominske slovesnosti, kjer se bomo poklonili spomino trem našim hrabrim fantom, to je Bojanu Štumbergerju, Željku Enojiću in Vincencu Repniku. Hvala lepa. Hvala še za to pobudo. Ni več razpravljavcev. Gospa Marhat, bomo prenesli zahvalo izvajalca naprej. Gospod Vrčkovni, glede pošte, jaz nimam še nobene informacije, moče že kje v hiši, kakšna informacija do mene ni prišla, se bomo naprej pogovarjali, apsolutno. Kar se tiče mosta pri Fajmoto, vredno je bil za ta most narejen projekt, bomo pa vseeno preverili, na kak način se bi dalo popraviti, oziroma je res toliko problematičen. Gospod Smolar, kar se tiče psov in vsega tega, seveda mi lahko postavljamo te pasje, koše na javnih poteh, tu gre verjetno za privatno zemljišče ali ne, bomo preverili tudi to pa z komunalo, ki s tem upravlja, predebatirali. Glede teh protiprašnih, jaz predlagam, no, da absolutno je treba preko vaške skupnosti, jaz upam, da je že v programu vaške skupnosti, ki kot nam bojo tudi konc leta dali svoje želje in pa potrebe. Glede te izprane ceste bomo tudi preverili seveda z izvajalci, kaj je potrebno tu narediti, da ne bo do tega prihajalo. Kar tiče PC Pameče, je ravno danes med premoženjsko pravne zadeve tudi sklep o menjavi zemljišč, ko bodo te menjave zemljišč, kajti trije lastniki smo v te PC Pameče
dejansko tudi izvedene, da občina postane lastnik cestne infrastrukture in pa seveda ostanka zemljišča, kolikor še ga ima, so dani tudi pogoji, da lahko gremo v prodajo parcel, prej nažalost ne. Kar tiče pa teh ostalih hiš v PC Pameče, smo pa tudi z lastniki se pomenili, da od naslednjega leta naprej ena hiša na leto, kar sem vam že verjetno tudi enkrat povedal. Gospa Popič, vzdrževanje ceste bomo poslali našega vzdrževalca komunalo, da gre pogledati, pa zakrpa tiste luknje, kjer, če so, pa vem, da so, ja, upravičena pobuda, pa, ja, petek 28.6. so padli na Holmico ti trije naši rojaki, ki so žrtvovali, zato da danes živimo v samostojni in neodvisni Republiki Sloveniji in da govorimo svoj jezik, ter da tudi z moje strani lepo povabljeni na to spominsko slovesnost. Proslava je bila že v prejšnjih dneh v kulturnem domu. Smo se pa tudi včeraj na dan državnosti poklonili tudi spominskem parku v Šmartno, kjer smo tudi položili vence in pa otvorili Željkov memorial, ki že vrsto let poteka v Šmartno kot spomin na velikega športnika Željka Arnojiča, ki je tudi padel v samosvojitveni vojni. Toliko, če ni več vprašanj, bi se jaz vam zahvalil. Predvsem zaželel eno toplo, lepo, sončno poletje, da nas ne bi spremljalo tako vreme, kot nas je spremljalo v preteklem letu. Spočite si, ne berte si energije, lepo pa povabljeni seveda na vse dogodke, ki smo jih pripravili mi, naši javni zavodi, naša društva. Čez poletje bo veselo, pestro in pa vrejanda zabavno. Hvala in srečno.